Pri Volvu so konec prejšnjega leta sporočili, da ne bodo za vsako ceno lovili tekmecev v premium segmentu, ampak se bodo zopet raje posvetili skandinavskemu minimalizmu. Tole je V60, njihov najnovejši avtomobil. A v njem ne boste našli teženj po odhodu iz premium segmenta, ker so materiali in počutje tukaj znotraj naravnost odlični. Ta plavajoča konzola je postala že zaščitni znak znamke, kot tudi res odlični zvočni sistemi. Skoraj športne in prav nič oglate linije so imele tokrat celo bolj pomembno vlogo kot sama prostornost. Za potnike je sicer dobro poskrbljeno, prtljažnik pa ponuja le 10 litrov večjo prostornino kot 10 cm krajši V50. Za golf torbo torej bo, za hladilnik pa vsekakor ne. Zahtevnejši kupci dejansko nikjer ne boste razočarani. Okolje je namreč kot rečeno vrhunsko, vozne lastnosti pa boljše kot pri ostalih modelih. Še vedno nikakor ne športno, a je ta avtomobil lahko presenetljivo suveren tudi pri hitrejši vožnji. Kjer razočaral ne bo niti motor, zlasti takšen z oznako D5 in 151 kW močine. Je pohvalno zmogljiv, pri priganjanju sicer malce robat in glasen, z 8,5 litri porabe pa tudi dovolj varčen. V kombinaciji s tem dvosklopčnim menjalnikom dobro sodeluje, pri čemer tudi menjalnik s povprečno hitrimi hodi nekako namiguje, da vseeno ne gre za avtomobil s športnimi tendencami. Dobrih 53 tisoč evrov seveda ni malo in je povsem po vzoru ostalih premium znamk. Da je Volvo torej postal plebejska znamka, se ni treba bati, pa tudi ne, da bi zanemarili vrhunsko varnost, kjer je V60 lahko ostalim v vzor. S toliko sistemi, ki varujejo med vožnjo, da je oddaja enostavno prekratka za naštevanje.